Papusti, kako smo Dorotea, če vidiš, da je sramežljiv, da talenca boš ti. Med Alenko in Kristjanom je neka kemija, mogoče pa bo kaj ratala. Kaj pa zdaj? Spet vidno menjo pravda. Ne, tebe vidno malo moške. A moške? V hrani, od bio, sedajuče. Tako da sem smrklja, mula, sem od 22 let. Ja, to mula smrklja, 122 let. A že mi smo pametni razkubanja. Kaj je dobra punca? Se sama se prekla, da je smrkla, me tudi zgleda smrkla, tako da... Ona še bo prišla, zdaj je vrat svet skrbi rekamo. To pa res, ja. Še prvne žučičeš. Ja, vesela sem, da je Kristjan tu, ampak sem opazila, da malo pogleduje k Doroteji, kar mi pa ni čisto všeč. Jaz sem už polak biti paljavl, ja. To mogoče pa res, ja. Ja, spocupim ko kraj. Na koncu mogu za eno odločeno. Kaj te, da mi ti všeč? Ja, mi je, ne, sem, ti si pač lepši, ne. Ne vem, zakaj mi to stalo nekaj pravi, da ne še dobro da vidi, tako se jaz mislim, da je se ova nazaj vrnila. Ker ona je vrnila svoje kolje, ko mami je više zelo rekla, kaj je zdaj. Ja. Moje k njemu kar težko začita. Res se bom mogo odločiti za eno, ker ja. Kaj pa za ljubeno, lega? Kje pa piše, da se mora zaključiti? Jaz pišel ljubim. Pa bi poprosil za trojček. Vi pa pi, jaz pa sem že, ne? Kaj ti imaš dobro? Če tega govoriš, ne bi spoguš, ti ima, da ti još dož po dvi. Ja. Veš, te so take pohlevne ženske, se reka, da morate oboga Davida, ne? Pravilno bi bilo, ne? Mislim, skoko pojstnije fajte oboga. Sam se nekoj me zgodi, ne? Kaj? Pač vsaka ženska ima rada, kdaj pa kdaj ne govoriti skos, a ne, ampak v večini primerov, kakor jaz poznam, imajo rade, da pač moški prevzame pobudo v postelji, a ne. Tako da jaz zaenkrat še nisem spoznal ženske, ker ki tega ne bi imela rada. Mislim, da je oboganja postelje bedarija in Kristjan jo sem to že tudi nazorno povedala in pokazala. Za nalaž sem malo naredil tako neko trenje, ne? Da jih malo testiram, da vidim, če so res takšne prijateljce in če se tako razumejo. Ja, ej, ti to si cel, ne, odreš kozu, svojo povodnost, no ne veš, da veš, ima naložu. To ni fair, David. Ful samo všeč, ne, da ti ne. Je. Sam hvalit ga morajo pulce, skozi, o, ti si najlepši, najboljši, David, o, simpatični, ampak sam bih je našel, da je dve pohjev, ne veš, ko se mu ful prilagaja. Sem se vidi po rokah. Ja, da je najnoč, ne? Pa je že bil na dobri poti, lepo je spet šul. Ja, spet je zamoče, kaj bi raz? No, Kristus bo. Doroteja, ti imaš fanta, da reč? Imam, ja. Reč, si zalo, gremo mi štiri enkrat na dvojni smeg. Ja, moram vprašati svojega fanta. No, super. Doroteja, do Kristjana precej zadržana. Ne vem, ali jo všeč, ali pa ni njen tip. Ona ima rač, malo višje, črne, fuzbalare. Se misli, no pa da, ove, kak je smo. S čim se vozim? Z vodom je tudi brud. Brud je turizem.